Probajte to nalogo najprej rešiti sami, vzemite list papirja in narisate ti dve funkciji. Torej imamo funkcijo f in funkcijo g, in da bomo se tega lotevali tako, da bomo zračunali točke. Ne, se pravi, ustavili bomo vrednosti x in jaz bom ustavil vrednosti um, nič, ena pa dva. Ne, najprej poglejmo, kakšne vrednosti dobimo, če ustavljamo v funkcijo f. Torej, na mesto tega x-a ne ustavljamo. Najprej, če ustavimo nič, dobimo 3 na 1 je 3 minus 2 je 1. Potem 3 na kvadrate, če ostavim eno, je 9 minus 2 je 7, 3 na 3 je 27, minus 2 je 25. Onda bom pa vedel, kje je točka, oziroma kako naj povežem točke um, na uh, levi strani, ker zdaj sem jaz ustavljen v tele vrednosti. Rabam pa še recimo, eno skrajno vrednost tukaj, da bom vedel, kako povezati te točke. Se pravi, jaz si bom zbral vrednost minus 5. Torej, 3 na minus 5 plus 1, to je 3 na minus 4, minus 2 po tem. 3 na minus 4 je enako ena. Vlomljeno 13, kar je ena, ulomljeno 81, minus dva. Se pravi, malo več kot ena, minus dva, bo pa minus ena, cel nine in veliko decimalka. Ne? Se pravi, um, zdaj vem, približno, tudi, kje bo, kje bo ta točka. No, damo še uh, enako narediti za uh, funkcijo G, spet ustavljamo sem le noter. Se pravi, um, nič. Plus 2, 4 na kvadrat je 16, plus 1 bo 17, potem minus 1 plus 2 je 1, 4 plus 1 je 5, potem minus 2, ne, um, plus 2 je nič, kar koli je nič, je vedno 1, 1 plus 1 je 2. No, v tem primeru ne, pa vidim, da vrednosti padajo, se pravi, ne bom imel. Um, Ne rabam zaračunati skrajne vrednosti v negativni smer, ampak bom zaračunal skrajno vrednost v pozitivni smer, recimo 5, ko bomo stavili. Minus 5 plus 2, to je minus 3, in 4 na minus 3 je enako 1 nalomljeno 4 na 3, kar je pa 1 nalomljeno 64 plus 1, pa pomeni, da imamo 1 cella in še nekaj, recimo, oziroma. Tek nad eno smo. Dajmo si zdaj, a ne, ker jaz mislim, da lahko res zdaj to le rišem na roko, vi pa tudi lahko znate povezati te točke na papirju, dajmo si to pogledati v Desmosu, a ne, ker ne, ne rišem mnogo lepše. Spravaj najprej funkcija F, damo pogledati, samo če smo zračunali, pravi presečišče zordinatno osjo, in pa um, funkcija G. Presečišče z ordinatno osjo, bi lahko rekel prs 17, poglejmo, ja. in to je res, da se pravi, da imamo tako lepo tekata te dve funkcije. No, kaj smo pa mi počeli, da boste to znali tudi v desnu, se je znati? Tabelo smo naredili, se pravi, tabela, kjer smo imeli x, ostavili smo nič, ena, pa dva, potem smo postavili še minus pet, pa pet. No, in kje le smo imeli f od x? Zraven imamo pa g od x, ne. so pa teletočke 1,75, pa minus 1,9, tukaj pa 17,52, in ko smo ustavili peta, v, v funkcijo g smo dobili 1, in decimalke. Se pravi, to so pa zdaj te točke, ne, ki ste jih recimo tudi vi narisali na papir, in te točke potem je dobro, da znamo povezati v. V dveh eksponentnih funkcijah zavajajo. Lahko izračunate presečišče teh dveh funkcij. In tudi tukaj v Dezmosu imate podano rešitev, ki jo lahko potem sami uh, preverite. Oziroma, uh, preverite, če ste naredili prav.